Добър ден, драги гледальци! Ода е шола здраве в вашем дому, спят в вашем дому. Данашния гост, туди наш предавател, я професор, шпортна изгои, Андраш Пунгер, младе разъскавалец, младе помощник, вендер, который же ма велико различных изкушен. Зато он е повабрен наш круг приятельства. Добро дошли к нам в студию. Хвала за повабило. Андраш, бомо на ти, чего провечуем. Повей, просим, насплошно. Как долго же си в наших верстах? Как долго, дай си пришел к нам? И за кай си пришел? Я сам код дел строковнега тима Друштва Шола Здравја. Пршо сам приближно 2 лети назај. Зденка ме в бисо најдла. Ми да би дала приложност предават о методи 1000 гибов и така те препознала да сам примерен кадр. И здеже 2 лети соделујемо и лахко речем да ланско лето smo imeli 19 predavanj po celi Sloveniji, kar pomeni, da je skoraj 1000 članov naših šlo čez izobraževanje, poslušali teorijo in praktičen del. Super, seveda to je dobro. Veste, po pravici povem, to je tudi dobro, da razbremenijo moje roke. Verjam te, prej to počel sam. Zdaj pa smo dobili mladino in dajemo njej možnost, da se izkaže. I hvala Bogu, da ta mladina tako dokončno pogruntala ideju in potek tistih vaj, da realno ne rabimo nekih drugih novih pojasnitev. Glih vam tudi povem, da ta metoda, katero mi izvajamo, metoda se imenuje metoda 1000 gibov, ona realno predstavljena priročniku. I vsak voditelj, on dela po priročniku. In vse vaje, katere smo naštimali, smo dali priročnik, mora biti praktično prikazane, pravilna izvedba. In tukaj pa realne profesore športne vzgoje, takšne kot gospod Andraš, ja, on je primerno prikaže vse vaje in realno prikaže to, kaj sem zamislil. Saj tukaj pa zelo pogosto hočem povedati, da naša metoda 1000 gibov, to ni športna metoda. In tukaj lahko pridemo do konflikta med zdravnikom, sem zdravnik, in športnikom, ste športniki. In zato usklajevanje tistih, pravilna izvedba tistih vaj tudi bila za nas je težko. Težko uskladiti. In hvala Bogu, da ti si, tako rečem, pogruntal in delaš tako, kot sem zamislil. Saj, v glavnem, naša metoda namenjena postopkom samozdravitve, ne pa ojačenju mišc ali pa treniranju mišc. To je tudi potrebno. Vendar sem opazil, da realno vaje v glavnem pomagajo sprostiti mišico, ne pa napesti. In to si tudi razumel. Hvala ti. Povej na splošno, prosim. To je moj predgovor. A kakšno imaš izobrazbo? Se pravi, sem profesor športne vzgoje, zaključil sem študij na fakulteti za šport. Vsako leto se še dodatno izobražujem na različnih področjih, na terapevtskem, anatomskem delu, da Izvajaš tudi terapije? Tako. V Domžalah imam svoje prostore. Sem terapevt tradicionalne kitajske medicine, popravljam motorične vzorce, sem tudi qigong učitelj, tako da sem združil več področji in probam nekako celostno pomagati ljudem k boljšemu zdravju. Celo po zunanjemu vidižu pozna, da nisi navadni Slovenec. Si mednarodni strokovnjak. Mednarodni strokovnjak si pogruntal že verjetno kitajščino, njihove borilne voščine, njihove tudi filosofijo. To je tudi važno. Saj pripeljamo neke nove znanje stojine v svojo deželo. In tukaj sigurno tebe tudi vrata odperte, tako rečeno. A povej, prosim, kako tebe zdi vaje, katere si izvajaš? Kateri je glavni učinek pridobil telovadec? Kakšne glavne terapevtske učinke nastanejo v telesu posameznika? Ja, jaz v bistvu na vseh predavanjih probam poudariti pomembnost motoričnih vzorcev. In
Zato, ker starejši ljudje, ki nimajo toliko izkušenj s samo vadbo, lahko določene vaje začnejo kompenzirati, niso čuječi pri delanju vadb in če vaje narobe izvajamo, ne dobimo vseh pozitivnih učinkov vadbe. In že raziskave so pokazale, da mi se motoričen vzorc naučimo po 300 ponovitvah. In če mi hočemo ta motoričen vzorc spremeniti, rabimo 3000 ponovitev, se pravi 10-krat več. Zato je pomembno, da se že na začetku, ko začnemo izvajati vaje, vaje naučimo pravilno izvajati in s tem v bistvu dobimo maksimalen učinek. Se pravi, mi razgibamo sklepe, poženemo kri, poženemo limfo in na ta način, kakor so je tudi sama vadba zastavljena, se pridemo čez celo telo v pol ure in dobimo maksimalen učinek. A kako nasplošno po tvoji presoji? Ljudje pripravljeni vaditi? Hočejo? Ali pa tako se upirajo in hodijo le zaradi razvidrila? Kaj je njihova glavna želja? Ja, prihajajo zakaj po tvoje? Ja, zdaj, ankete, ki smo jih naredili v društvu, kaže na to, da je glavni razlog socializacija. Ampak, kar jaz hočem predati vsem našim članom je, da oni si vzamajo pol ure vsak dan, da pridejo na telovadbo. Tih pol ure je namenjenih samo njim. Vsi vnuki, vsi upravki, vse bo počakali. Se pravi, teh pol ure ne poslušajo svoje telo, ne poslušajo svoje sklepe, kaj se dogaja, ko izvajajo vaje. In to sporočilo se mi zdi zelo pomembno, ker kar upažam, se pravi, v vsaki skupini se zgodi, da ljudje, ki delajo vaje, so kar nekje drge. Niso prisotni, ne gledajo voditelja, vaje delajo po svoje in tukaj zgubimo glavno lastnost te vadbe. Zato, ker voditelji se trudijo predajati neko znanje in vlagati, se pravi, svoj prosti čas v nekaj za sebe, v svoje lastno zdravje. Seveda, to je dragocenne 30 minut, katere lahko porabiš zase, individualne zase. Saj verjam ti, sem kot zdravnik, natančno vem, takrat, ko glava boli, vas nič druga ne zanima. Vas zanima le olajšanje glava boli. Da. In ste slišali vsi, oziroma vsi smo slišali, da zadnje čase v času izolacije velik porast emocionalno-psihičnih napetosti. Celo samomori in psihične stvari se poglabljajo v človeško telo. In verjam ti to, da mi dajemo možnost človeku, vsakemu posamezniku, ali pa članu, ali pa ni članu, priti v krog prijateljstva in prezračiti svoj, ali pa tako rečem, preljuftiti svoj sistem, potem pa na ta način smo zmanjšujemo in fizikalne napetosti in tudi sprošimo psihoemocionalne napetosti. Saj v krogu, v prijateljskem krogu, lahko se najdeš starega znanca, lahko se najdeš enako mislečega, ali pa iščeš to, kaj mogoče tebi manjka. In seveda, zame to je dragocenno dejanje, ni glede na to, da kaj oni izvajajo in kako oni izvajajo. Vendar, prav si povedal, pravilna izvedba vaj dovolj hitro omogoči pretočnost telesu in marsikdo že po enem mesecu lahko se hvali nastajanju različnih pozitivnih učinkov. Povej, prosim, če bi zdaj Mička pogovorili o nogah. Nogi po tvoje, kako vplivajo na počutje posameznika? Pogosto oni bolijo ali pa sploh nobenega ne dotikajo? Ja. Noge so naš stik z zemljo. Se pravi, sama postavitev stopala lahko vpliva na vse višje sklepe, se pravi od kolena, kolka, ramena in položaja glave. Zato je zelo pomembno, da mi ozavestimo, kako stojimo. To, recimo, je konkreten primer bi bil lahko, ko doma pomivate posodo, ko obešate perilo. Se pravi, kje je vaše težišče? Zdaj, kakor sem jaz opazil, poseben pri starejših, se veliko nagibajo nazaj, se pravi na peto, ki je manjša
podlaga za ravnotežje. Se pravi, če bi težišče premaknili malenkost bolj naprej, uporabili blazinice, ki se jim tudi reče blazinice, zato da ublažijo, se pravi, da je težišče bolj na prstih, da se prsti znajo tudi aktivirati, s tem bi razporedili, se pravi, našo celo statiko telesa na drugačen način in omogočili tudi večjo pretočnost. Ja, to pa res. Samo to, da to je naše želje. Vendar resnice pa zelo pogosto drugačne. Naše nogi, oni nimajo tako rešene, kot bi ravne črte. Nimajo. Tako fiziološko zgrajene. Nimajo ravne črte. To je maket. Le maket. Hočem povedati, da mi z maketom nimamo nič. Le mogoče nazive. To je kost, ta kost, ta kost, ta kost. V reali sem tudi ugotovil po svojih izkušnjah, da pri nas je delo dovolj in tudi isto herbet spiralno zvite. Spiralno zvite. Verjetno to je sledi, naše telo sledi DNK špirali. In ta DNK špiral tudi najbolj izrazita z ukrivi določene pozicije kosti. Ja, posebej pri udari, da se zgodi problem v spodnjem delu tiste meče, v spodnjem predelu. Zelo pogosto spodnji predel tako postane, kot bi mečka na zvit, ta kost postane zvita in potem tudi celo usmeri ne v pravo smer stopala. In sigurno začne boleti celo stopala, slabše postanje prikrovitev in tudi gibanje različnih delov stopala in potem posledično ta regija postane kot škornj. Kot škornj, kot smučarski škornj, kateri ujame nogu od spodaj. In mi moramo ta škornj tako rečeno razmigati. In vse naše vaje, ena iz vaj, izpadne korak, to je pomaga pri izpadnem koraku, mi izvajamo takšno potezo, da realno ta predel postane bolj razgibani in ahilova zadnja postane bolj dolga. Na ta način pomagamo razbremeniti peto in peta postane manj napeta in manj boleče. In zato je še eno vajo, katero naši gledalci zmeraj hočejo pogledati praktične stvari. Vam hočem povedati, kako mi poskušamo razbremeniti ta predel. S čem? S čem? Poglejte, vzamite navadno žogico, tako rečeno. Na začetku mi zdaj govorimo, kaj hočemo razbremeniti. Mi hočemo razbremeniti ta zakrčeni predel stopala. Tukaj pa nastane, tukaj tri aponevroze. Ena globoka in drugi površinski. Tisti aponevrozi pri svojem zakrčenem stanju naredijo tako. Hop. Ste vidimo, torej bila stopala bolj dolga, ploska, zdaj pa postala tako in mičkana zvita. In ta zvita stopala, sigurno, ona že usmerja skočnico v drugo smer. In potem pa ta skočnica regulira postavljeno pravilno fazo tiste dve zgornje kosti. Zato mi moramo zdravljenje celega telesa začeti glih s podplata. Naprimer, tudi povem za vaše znanje. Poglejte, vi lahko opozujete sami sebe, ja, in sami počutite problemu. Ali pa desna, ali pa leva stran. Tista stran, katera boleče, ona pa pomeni zakrčena. Zakrčena. Kje je zakrčena? To je še ni jasno za posameznika. In takrat, ko mi bomo želeli sprostiti tisto napeto tkivo, pol mi moramo ponuditi določene prijeme. In zmeraj bomo začeli testiranje s pomočjo dejanj, katere namenimo stopalo. Podložimo pod bolečjo stran, pod bolečjo stopala tisto žogico. Postavimo, stanemo na žogico. Masiramo podplat 2-3 minute in tiste predele, katere bolj terdi, boleči, bolj pridno masiramo. Potem smo naredili test in opazili zmanjšanje težav v tej strani, katera nastala. Če ni prišlo do sprememb v problemnej coni, pol pa začnemo na istej noge, zmasiramo zadnje, tako rečeno mi, da, pod kolenom. Torej, primemo z rokami in masiramo podkolenske prekrižene ligamente. Pod kolenom, nad kolenom. Spet ponovimo ta test. Aha, že laže,
Če lažati, potem pomeni, da smo dali možnost, da postavitve križnične kosti v drugačno smer. Naslednji, lahko tudi, to je testna vaja, s katerim mi sami sebe prikažemo, možnost razgibavanja. In če nam zdi, kje boli, začnemo izvajati postopek samopomoči zgoraj. Torej, razbremenimo zgornji, vendar spet poudarim, desno stran, če smo zdaj, gremo po desni progi, desno stran in spet pogledamo, kako nam kaže, kakšne znaki kaže telo. Torej, in četrta faza, torej prva faza podplat, druga faza kolena, tretja faza to in potem že v tem predelu, kje realno boli. In tiste četiri faze samopomoči vam bodo dali očitno, zmanjšali težave v celem telesu in v hrbtu in tudi v nogah. To je to. Povej, prosim, na kratko, ta pristop, katerega zdaj sem prikazal, tebe kot profesor v športni vzgoji, vzgojili v univerzi ali pa o tem ni govorili? Meni to čisto res zanima kot strokovnjaka. Ja, zdaj jaz lahko povem o svoji lastni izkušnji študija, se pravi, mi smo imeli anatomijo, fiziologijo in nikoli nam niso predavali o povezavi med mišicami v mišično verigo. To sem pridobil šele kasneje z dodatnimi izobraževanji o pomenu fascije v telesu. In to tudi razlagam našim članom na predavanjih, prav to povezavo od upokibavk prstov, se pravi stopal, prekahilove tetive, meče, zadnje lože, vse to, kar ste pokazali in razbremenil z samo pomočjo do dolge hrbtne mišice, vse do glave, je zadnja veriga mišic, zadnja fascija, ki povezuje vse to. Yeah. In takrat, ko razbremenimo, se pravi spodnji in zgornji del od bolečine, takrat se cela fascija razbremeni in na ta način telo odreagira. Se pravi, mi damo informacijo telesu z dotikom, tukaj se sprosti, zgor se sprosti in ko spodaj in zgor izpustimo, se mora tudi nekaj zgoditi na samem mestu bolečine. Si veš, meni zdi, kako zelo dober pogled moramo imeti, sodelovanje med strokovnjaki. Strokovnjak šport, strokovnjak medicinec. In takrat, ko mi združimo v neki enotni sistem in za nas je šola zdravja, to je glih združitev, krog prijateljstva, krog spoznavanja novih tem, novih možnosti in sigurno na ta način moramo iti naprej, da izobrazbo, katero ste dobili v univerzah, izobrazbo, katero smo dobili v univerzah, dopolnimo z novimi potezami. Povej, prosim, še, kako živijo na Kitajskem? Moje izkušnje iz Kitajske so bile bolj turistične, kar pomeni, da sem bil v večjih mestih, nekaterih dalj časa, nekaterih manj. Kar mi je zanimivo je, da oni imajo že v sami kulturi velik gibanja. Se pravi, tam priješ zjutraj ob 6 zjutraj v park, delajo s pahljačami, plešejo razne koreografije, delajo tai chi, delajo qigong. To je 100-200 ljudi, ki zjutraj telovadijo in v večernih urah. In vse to se v bistvu prenaša iz generacije v generacijo. In to ni nekaj tako, da se čudan gledajo, kot je pri nas, kar se mogoče na začetku, ko se je šola zdravja vzpostavljala, kaj te oranžni tukaj telovadijo, nimajo boljšega dela. A ne? In se mi zdi, da zdaj po 10 letih, ko se je se prav šola zdravja tukaj razširila, da imamo skoraj 5000 članov, 230 skupin po celi Sloveniji, je prišel do tega obrata oziroma pozitivne kritične mase, ki širi zelo, zelo dobro in zdravo idejo. In naše poslanstvo je, da to razširimo v čim večjem krogu. In kar je še pomembno je, če lahko izrazim, rečem, da gre za pozitivno psihologijo. Zato, ker ljudje, ko pridejo, okay, jaz v vsake skupini, ki sem bil, to so nasmejani ljudje, to ni zagrenjenosti, to je, mislim, jaz, ko sem prvič stopil v kroge šole zdravja, pač jaz sem bil vesel. In to je nalezljivo. In ta pozitivna naravnanost skupin povleče ljudi ven iz domov, ven iz blokov. In, kot ste že prej omenil, depresija je eden od glavnih razlogov umrljivosti v Sloveniji. In ta pozitivna psihologija šole zdravja, ki posameznika povleče v skupino,
se razgiba, nadiha, na koncu pove kakšen vic, zapoje se himna, ki odpira grlo, odpira naše čepe za izražanje čustev. In vse to se je, tudi nekatere stvari so se spontano razvile v skupinah in se je razvilo res eno čudovito zgodbo, ki jo priporočam vsem starostnikom, da pridejo in izkusijo. Super, super izkušnja. In to je, ko pravite Slovence, res deluje. Res. To ni le res, a to je res. Ja, kaj pomeni res? Res to je pomeni resnično, realno. Ja, mi dali možnost in ljudje sprijeli tisto možnost. A smo tako reče organizatori, koordinatori tistih dejanj, sigurno, zmeraj bomo držali svoje vloge, saj učitelj je tudi vloga. Ja, učitelj vloga in ti si moraš spoznati, da okoli tebe ni vse razumljive, ni vse zastopijo to, kaj želimo. Ja, celo nekatere nasprotujejo, torej imajo svoje navade, življenjske navade. In takrat, ko prihajamo v krog prijateljstva, tukaj pa realno mi gojimo nove navade, nove stereotipe. Ni le nove stereotipe za gibanje, motorične vzorce, vendar drugi umske vzorce. In na ta način ego se utiša, a pozitiva pa se povečuje. Hvala, Andraž, da si prisoten, hvala, da si sodelavec naše šole zdravja. Ja, hvala tebe. Ja, jaz upam, da v budočnosti boš še naredil kakšne 20 seminarjev na leto, mogoče več, ali pa mogoče bomo skup šli kam drugam. Saj tudi to nam zdaj sveti. Hvala te. Super. Hvala. Hvala za povabilo. Prvo vajo, ki se bomo danes pogledali, najdete v priročniku pod številko 4. Gre za dviganje rok iz predročenja v vzročenje dlan ob dlan. Najpogostejša napaka, smo jo opazili, je, da so pri tej vaji dlani narazen. Zdaj, kar mi hočemo pri tej vaji je, da je koren dlani, da se celo vajo dotika in prav tako bo tudi pri naslednji vaji. Se pravi, stojimo v rahlem razkoraku, se pravi, izgretja dlani, smo pršli, se pravi, roke v višini prsi, prsti gledajo gor. Koren dlani je skupaj, kolena rahlo pokrčena, glava v podaljšku trupa, rame sproščene, dol. Na vdih dvignemo roke gor. Vdih, koren dlani skupaj, se stegnemo in izdih, spustimo dol, čim nižji. Vdih, izdih, dol. Vdih, izdih. Vajo ponovimo 6-krat. Se pravi, pomemben je tako, ko grejo roke dol, da ne pride do tega. Se pravi, da odpiramo koren dlani. Cel čas se dlani dotikajo in poskušamo odpirati naš zapesten kanal. Se pravi, nežno pritiskamo dlan ob dlan in gremo čim nižji dol. In na vdih gor, spet koren dlani skupaj, nad glavo, se stegnemo in izdih dol. Naslednja vaja, to je številka 5, se pravi, roke imamo še vedno v višini prsi. Pomembno je spet, da imamo koren dlani, dišimo skupaj, dlan ob dlan. Na sredini je vedno vdih, z izdihom bomo rotirali roke dol. Vdih se vračamo v začetni položaj, izdih rotiramo roke na nogo. Koren dlani mora biti skozi skupaj, zapravo ne odpiramo, a ne, ampak skozi je pritisk dlani skupaj. Zapravo, če gremo v vajo, da naredimo vdih in izdih, rotiramo dol, kakor gre. Vdih, vračamo na sredino. Izdih, rotiramo na noter. Koren dlani, še vedno skupaj. Vdih, se vračamo v začetni položaj. Izdih, dol proti trebuhu.
Dih, izdi. In roke začetni položaj. Vajo ponovimo 6-krat. Voditeljem svetujem, da takrat, ko izvajamo, se pravi vaje, ne štejemo 1, 2, ampak v bistvu štejemo samo vdihe, izdihe. S tem bodo vaši vadeči lažji sledili in pravilno uporabljali svoje dihanje, da je vaja čim bolj učinkovita. Vaja številka 12, soročno bočno vrtenje rok v ramenskem obroču. Se pravi, začeli bomo z rokami sprednji, naredimo vdih, grejo roke v zaročenje, zročenje, predročenje in dol. Zato je bo zdaj počas, vdih, izdih. Gre za dinamično vajo, to pomeni, da jo moramo izvajati malo bolj hitreje. Se pravi, imamo 8-krat ponovitev, naprej 8-krat nazaj, vdih. Drugo smer. Naše strani. Se pravi, glava je podaleč po trupa, gremo nazaj, tukaj je vdih. Izdih. Vdih, izdih. Druga smer. Dragi gledalci, smo prišli do konca. Jaz upam, da naš profesor športne vzgoje tudi navdušil vas in prikazal možnosti samozdraviti sa svoje plati. On tudi dokazal, da Kitajci tudi narod, kateri zmeraj vadili. Ja in Slovenci, to je tudi narod, kateri tudi more vaditi za to, da bi postati močnejšim in močnejšim. To je to. Hvala vam. Na svidanje. Se vidimo drugič.